Nastanek epa o Gilgamešu. Ep, ki so ga stari Babilonci poimenovali Ep o Gilgamešu, je odkril Anglež George Smith v 19. stoletju, ko je izkopal glineno ploščico, katere zapis se je nanašal na babilonski mit o potopu. Starodavni viri navajajo, da je bil ep sestavljen iz 12 pesnitev, vsaka pesnitev pa je imela okoli 300 verzov in bila zapisana na posebni ploščici. Ep o Gilgamešu je najstarejši junaški ep v svetovni književnosti ter najpomembnejše delo babilonsko-asirske književnosti. Nastal je med letoma 2000 in 1600 pred Kristusom. Obsega približno 3500 verzov na 12 glinenih ploščicah. Gilgameš odpira vprašanja o človekovi smrti, razmerje med spoloma, razmerje človeka do bojev, ki so aktualna še danes.